Lep pozdrav, najprej da vam zaželim lep praznik. Rada bi samo delila eno novost, ki je sedaj na poslovnih straneh Facebooka. Facebook konstantno spreminja in sedaj v zadnjih, ne vem, mislim, da je bilo za zadnji mesec, so naredili kar spet nekaj novosti. Kot opažam, ni še vidno na vseh poslovnih straneh, na katerih ja, na katerih ne. In sedaj bom na hitro samo vam pokazala, kaj je novega. Zdaj, ko objavljate na poslovnih straneh, ko date, ne vem, neko sliko, je ta del nekaj novega. In sicer, včasih si mogel načrtovati objave, se pravi, da lahko naprej načrtujete objave, da ne rabite vsak dan objavljati, si moral iti tukaj, samo malo, orodje za objavljanje in načrtovane objave. Medtem ko zdaj, ko je novost, sem malo, aha, lahko to delate normalno tam, ko objavljate. In sicer, kot vidite, date neko sliko, pač kaj napišete in kot vidite tukaj, lahko naredite že tu razpored, kar si prej mogel iti v tak, tam, ko sem prej pokazala. Se pravi, to je ena novost. Potem iz te strani istočasno lahko tudi to objavo daste med vaše story, se pravi tisti, ki ne poznate story, to so ti krogci, ki vidite na mobilnih telefonih in tudi zdaj na desktopih, včasih je bilo samo vidno na telefonih. In to so pa izginjajoče vsebine, ki po 24 urah izginejo. Istočasno pa lahko zdaj tudi iz poslovne strani objavljate tudi na Instagram. Se pravi, da naredite tri stvari v eni objavi. Čeprav jaz še vedno priporočam, da te stvari objavljate posebej. Kajti pri storijih, če napišete tukaj, pač potem v storijih ne zgleda ravno privlačno. Na Instagramu pa, kot tisti, ki poznate malo Instagram, je zelo pomembno, da dodate tudi hashtage, pač mogoče je vsebina malo drugačna, ampak če pač nimate časa, pa morate na hitro narediti, lahko vse naredite v eni objavi. Zdaj konkretno, kaj kje objavljati, pa kako delati in story vsebine in Instagram, to pač vam pokažem točno na mojih praktičnih delavnicah, ampak to tako na hitro, da to je novost zdaj. Prav tako pa lahko tudi objavo kar tukaj promovirate, se pravi, to je predvsem boostanje objav, ki so namenjene, da pač več ljudi dosežete. To ni pravo Facebook oglaševanje, namreč pravo Facebook oglaševanje poteka v pravo v business manageru, ampak to je poglavje zase. Ampak kot z novim letom, kot ste verjetno že slišali, je pač Facebook algoritem dela malo drugače, je zelo majhen doseg na poslovnih straneh, zato je skoraj brez boostanja težko dosežete kakšno objavo, razen če res imate ogromno sledilcev. Zato pač to, da boostate, ne vem, neko objavo je pač priporočeno, ko res želite, da neka objava doseže čim več ljudi. Če pa hočete se prav oglaševanja lotiti, pa je potrebno vse v business manageru delati. Ampak to je tudi poglavje za sebe. Tako da, če vas konkretno zanima, bi radi spoznali Facebook, kako se oglaševati, kako se pač promovirati preko Facebooka, kako delati biznis, kakšne objave objavljati, vas vabim naslednjo soboto 25.8. imam praktično delavnico v Laškem. Delavnica je že skoraj polna, tako da še mislim, da so 3-4 mesta prosta, tako da vabljeni in tam bomo res vse dodelali in boste šli ponavadi krejo v deleženci s polno glavo nazaj. Tako da to je to na hitro. Lep pozdrav!